prvi dan je za mano. Na začetku smo imeli sestanek z gospodom Mirom Smrekarjem in z veliko ostalimi ljudmi iz različnih področij, ker je pač bil nek splošen sestanek ob začetku tedna. Potem so me še predstavili vsem sodelavcem, ki so tle gor v Kristjani palači v 13. nadstropju. In pa potem so mi dali še pač avto, ki ga bomo lahko uporabljali ta mesec za razna službena potovanja, sestankovanja.